Halo, ik ben Mija, ik ben 10 jaar oud in čez nekaj mesecev se selim na Nizozemsko. Deželo tulipanov odhaja s svojo novo družino in tega se Mija veseli. Hiše so mi všeč, zato ker so ozke, so lepo opremljene, potem rada sem v parkih, se vozim s kolesi. Nizozemci nimajo predsednika države, ampak kraljico Beatrix, na katero so zelo ponosni. 30. aprila pa jo bo na prestolu zamenjal sin. Tudi šola v Holandiji, kot državi tudi pravijo, je malce drugačna kot pri nas. S 4 leti gre v bistvu že v šolo, potem imajo te lunchboxe, a ne, namesto malice, prinesejo s sabo v šolo. Nizozemski otroci so po raziskavi najsrečnejši otroci na svetu. Zato, ker jim starši ne težijo, so pridni, so bolj vzgojeni. Poglejmo še nekaj značilnosti Nizozemske. Glavno mesto je Amsterdam. Je najbolj gosto naseljena država v Evropi in ima 8-krat več prebivalcev kot Slovenija. Nizozemska je 2-krat večja kot Slovenija. Mi gremo zdaj piknik tukaj, zato ker sva rečeni Nizozemki. Nizozemci imajo radi piknike. Ja, zelo radi hodijo v parke, se kartajo, jejo. Tudi kadar pada dež? Tudi kadar pada dež, se odmaknejo pod kakšno drevo na hitrico. Pol pa ne komplicirajo, tako kot mi Slovenci. Grahova juha, edamec in gauda, to so nizozemske specialitete. Midve pa na pikniku v dnevni sobi preizkusiva še najbolj priljubljen nizozemski zajtrk. Kruh z mrvicami in maslom, sir in gumijaste bombone dropjes. Mija pa mi še zaupa, da se na Nizozemskem, kamor se bo kmalu preselila, veseli novih prijateljev.